Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo zdrav iz studija Idrijskih novic. Gost današnje oddaje Aktualno je Robert Vuga, direktor podjetja ETA iz Cerknega, ki ga prav lepo pozdravljam. Dobrodošli. Hvala lepa. Povejte nam, gospod Vuga, v kakšni kondiciji je ETA v teh dneh? ETA je sicer finančno stabilno podjetje, tako da generalno gledano je naša finančna slika še vedno zdrava, dobra. Smo tudi nezadolženo podjetje. Dejstvo pa je, da v tem trenutku, tako kot tudi večina svetovnega gospodarstva, tudi mi beležimo znaten padec naročil, kar seveda vpliva tako na vsakdanje delo v ETI, kot tudi na poslovni rezultat tekočega obdobja. Po številu zaposlenih ste bili vedno za naše razmere veliko podjetje. Kakšno je število danes? Danes je v ETI zaposlenih 754 sodelavcev. Tako da še vedno smo za slovenske razmere velik delodajalec. ETA je član družine EGO. To najbrž prinaša dobre, pa včasih tudi manj dobre plati. Katere bi poudarili? Jaz bi poudaril predvsem vpetost v mednarodni poslovni prostor, ki nam ga prinaša članstvo v skupini EGO. Ne nazadnje pomeni to, da smo član podjetja, ki je največji svetovni proizvajalec, komponent za belo tehniko, da imamo dobro blagovno znamko, da imamo s tem posledično dostop do globalnega trga, česar verjetno bi ETA sama veliko težje prišla do tega. Po drugi strani pa gre tudi za to, da si med tako strani koncerna navzdol, kot tudi med samimi sestrskimi družbami v podjetju, izmenjujemo izkušnje, znanje in zato lahko rečem, da je danes ETA po znanju, po tehnologiji, po sposobnosti uporabe vitkih metod proizvodnje med vodilnimi podjetji ne samo v Sloveniji, ampak verjetno kar v širšem prostoru. Tudi po, bi rekel, višini dobička, ki ga lastniki vsako leto dobijo, skladno z zakonodajo, ste najbrž v špici. Ja, ETA je donosno podjetje, kar je tudi samo po sebi osnova tako za današnjo finančno dobro kondicijo, kot tudi za socialno varnost zaposlenih. Je pa ETA, mislim, da največje podjetje znotraj družine, EGO znotraj te skupine, kjer je okrog 6000 zaposlenih, če imam pravilne podatke, in deluje v 16 državah in koncern je imel na primer leta 2017 609 milijonov evrov prihodkov. Ja, ETA ni največje, je pa med največjimi in pa eno izmed strateških proizvodnih lokacij koncerna EGO. Ker ima koncern veliko teh lokacij, so tudi prava nočna mora vseh, ki skrbijo za prihodnost podjetja, selitve proizvodnih programov. Ja, to se je v preteklosti v ETI dogajalo. V veliki meri je temu botrovala tudi zagata, da, ali pa rečemo dejstvo, da na Idrijsko-Cerkljanskem so najmanj trije veliki delodajalci in v času konjunkture velike zaposlenosti je imela ETA pravzaprav težavo zagotoviti zadostno število ljudi. Zato se je koncern odločil, da del proizvodnje preseli na druge lokacije. Trenutno lahko rečem, da ETA še vedno velja za strateško naložbo koncerna, za eno glavnih proizvodnih lokacij. Smo tudi kompetenčni center tako za proizvodno termostata, kot tudi grelne plošče in zato tudi nadaljne selitve iz tega okolja niso predvidene. Je pa dejstvo, da kapital na nek način pravijo, da je plašna žival, tako da je zagotovo tudi za ETO pomembno, da deluje v tako gospodarsko-politično stabilnem okolju, kot tudi, da so vse ostale danosti nekako usmerjene ali pa ustrezne za nadaljni razvoj podjetja. Te selitve v preteklosti pa zmeraj niso imele najbolj srečnega zaključka. Včasih se izkaže, da cenejša delovna sila ne zagotavlja primerne kakovosti. Jaz lahko rečem danes, da sigurno, da v začetku lahko da pride do kakšnih otroških bolezni. Dejstvo je, da koncern EGO zagotavlja kakovost v vseh svojih proizvodnih obratih. Res pa je tudi, da je usposobljenost, tehnično znanje in tudi sama tradicija
v eti na zelo visoki ravni, tako da zagotovo, da je to tudi glavni razlog, da lahko vedno ponosno rečemo, da smo strateška naložba koncerna EGO. Ob razglasitvi epidemije smo opazili, da je kar nekaj vaših oddelkov, bi rekel, prekinilo delo. Kako ste zmanjšali proizvodnjo? Je bila tukaj v prvi vrsti skrb za zaposlene ali pač ni bilo naročil? Zagotovo, ne, to ni fraza, zagotovo je skrb za zaposlene, za varno delovno okolje prva skrb vsakega odgovornega vodstva. In zato smo že nekaj tednov pred razglasitvijo epidemije sprejeli potrebne ukrepe, zato da smo našim sodelavcem, našim zaposlenim zagotovili varno delovno okolje. Zaposleni so to tudi odgovorno in z odobravanjem sprejeli in lahko rečem, da proizvodna v ETI je bila deležna določenih sprememb, sprejetih je bilo zares zelo veliko število ukrepov in režim je bil spremenjen. Nikdar pa nismo ustavili proizvodnje zato, ker ne bi mogli zagotoviti varnega okolja. Proizvodnja je bila zaustavljena zaradi nižjega števila naročil in s tem se pravzaprav srečujemo tudi v tem trenutku. Je pa res, da aprila pa smo imeli manj kot 45% planiranih naročil. Kar se tiče samih ukrepov, mislim, da je tukaj mogoče primerno in potrebno izpostaviti tudi to in smo lahko ponosni pravzaprav v našem okolju, da smo vsaj po informacijah, ki jih imam, na Idrijsko-Cerkljanskem vzpostavili zgledno sodelovanje. Na začetku epidemije smo imeli dnevne videokonference na nivoju uprav Idrije, Kolektorja, Zdravstvenega doma Idrija, županov Idrije, Cerknega, civilne zaščite, tako da mnogi ukrepi, ki smo jih sprejeli v ETI, so bili tudi posledica tega sodelovanja, izmenjave dobrih praks med podjetji in moram reči, da na nek način smo stkali eno vez in lahko rečem, da je pa to mogoče, pa kljub vsemu tudi ena pozitivna pridobitev te epidemije. Ja, to bi se strinjal, da tega sodelovanja je bilo v določenih obdobjih nekoliko manj, pravzaprav premalo, in da se obetajo na tem področju mogoče boljši časi. Če se vrneva na proizvodne programe, drži podatek, da se je najbolj zataknilo v livarni? Drži. V livarni smo imeli najmanj naročil, predvsem zato, ker livarna ETE je edini del naše proizvodnje, kjer del kapacitet ETA sama neposredno trži na trgu. Se pravi, ne tržimo preko koncerna in tudi ne proizvajamo samo izdelkov, samo ulitkov, ki jih uporabljamo v proizvodni naših lastnih proizvodov, ampak delamo tudi pol izdelke za trg. Naš največji trg je Italija in ko se je Italija ustavila, seveda smo tudi mi ostali popolnoma brez naročil v livarni, zato je tudi livarna stala nekoliko dlje kot ostali deli ETE. Se utegne zgoditi odpuščanje delavcev? Glejte, že prej sem skušal omeniti, da največja vrednost podjetja ETA so naši zaposleni. V ETI je doma znanje, v ETI je doma tradicija, pripadnost zaposlenih. In trenutno se v upravi z gospodom Grahom največ ukvarjava s tem, na kakšen način ohraniti vsa delovna mesta v ETI. V tem trenutku se ne pogovarjamo o donosih, ne pogovarjamo se o dobičku, pogovarjamo se o preživetju podjetja in pa o ohranitvi delovnih mest. In zaenkrat ni predvideno, da bi v ETI odpuščali, seveda pa bodo potrebni mnogi ukrepi za to, da bomo vzpostavili pogoje, da bomo lahko ta načrt tudi uresničili. Kako pa shajate s sindikati? Imate na drugi strani, bi rekel, modre sogovornike? Lejte, jaz imam sindikati tudi iz preteklosti kar nekaj izkušenj in moram reči, da sogovorniki tako na strani SKJ-a, se pravi iz Ljubljane, kot tudi naši lokalni oziroma izvršni odbor sindikata SKJ v ETI, so zagotovo razumni sogovorniki, s tem, da jasno, da v bi rekel, normalnih okoliščinah pred epidemijo na nek način sindikat opravlja svojo vlogo in včasih postavlja tudi določene zahteve upravi, kjer je potem potrebno iskati kompromise, kar je tudi prav. Ampak jaz sam vidim vlogo sindikata kot nekaj pozitivnega,
ker ne nazadnje tako sindikat kot uprava si želimo, da bi podjetje poslovalo uspešno, želimo si, da bi imeli zadovoljne zaposlene, želimo si, da bi imeli varno delovno okolje, da bi ohranili delovna mesta. Mogoče je razlika v tem, da uprava včasih ima nekoliko več podatkov o tem, kaj pa smo zmožni narediti. Ne? Ampak mislim, da je tukaj to iskanje kompromisov in to sodelovanje tudi pred časom korona krize bilo konstruktivno, vedno konstruktivno, tudi kadar smo se razhajali v pogledih. Absolutno pa moram pohvaliti vlogo sindikata zdaj v času epidemije. Tukaj pa nismo bili popolnoma nič na različnih bregovih, ampak smo vsi razumeli, da delamo v isto smer in pravzaprav smo bili zelo zadovoljni, tudi uprava in širše poslovodstvo s tem, da je tudi sindikat dal priznanje vsem ukrepov in nikdar niti v enem trenutku razen nekaj konstruktivnih predlogov nismo naleteli na kritiko strani sindikata, da ukrepi niso ustrezni ali pa da okolje, v katerem naši zaposleni delajo, ni varno. Že pred epidemijo pa ste opozorili lokalno in tudi slovensko javnost na težave, ki jih ima Cerkno in ETA s temi cestnimi povezavami. Brez dobrih cest ne gre. To je dejstvo. Ne, zdaj, že prej sva rekla, da je kapital plaha žival in da gleda na to, da postavlja svoje naložbe, v našem primeru eno proizvodno enoto, v okolje, ki je prijazno podjetništvu in ena od stvari, ki so zelo pomembne, seveda je tudi infrastruktura. Infrastruktura, ki jo pa imamo, se pravi cestne povezave Cerknega z osrednjo Slovenijo, predvsem z osrednjo Slovenijo, pa so takšne, kot so. Jaz vsak dan uporabljam to cesto in vem, da ne samo, da ni udobna, ta cesta tudi ni varna in zato smo seveda na to upozorili, ker verjamo, mi želimo in ta uprava ima načrte ETO razvijati. ETA je podjetje, ki je veliko, je bilo veliko in želimo, da bi spet bilo še nekoliko večje kot je, ampak zagotovo bo zelo pomemben faktor pri nadaljnih odločitvah lastnika tudi to, na kakšen način smo mi pravzaprav povezljivi s svetom. ETA je bila zmeraj tudi družbeno odgovorno podjetje. Bo ta korona kriza odpihnila te podpore na področju kulture, športa? Kako boste v prihodnje? Jaz lahko govorim predvsem o obdobju lanskega leta, kjer smo se res skušali maksimalno angažirati na področju aktivnosti družbene odgovornosti podjetja. Vzpostavili smo ali pa ponovno smo vzpostavili močno sodelovanje z vsemi regionalnimi društvi, ustanovami, od osnovne šole do srednješolskih centrov v regiji, vseh društvov, ki delujejo v Cerknem, gasilskega društva, s katerim imamo odlično sodelovanje in je tudi prispevk gasilskega društva Cerkno ima izjemen pomen za to, da lahko ETA varno posluje in se tega še kako zavedamo. Ne, v okolju, kjer podjetje deluje, verjamem, da ne moreš samo jemati iz tega okolja, da je treba v to okolje tudi vračati. Veliko poleg sponzorstva je bilo tudi sodelovanje, ki je bilo nematerialno. Zdaj, ta korona kriza je seveda prinesla varčevalne ukrepe, ker naša prva naloga je zagotoviti sredstva, da lahko ohranimo podjetje, da lahko ohranimo delovna mesta in zagotovo finančnih možnosti takih, kot v preteklosti v tem trenutku nimamo. Ostal pa bomo družbeno odgovorno podjetje in vedno bomo po svojih najboljših možnostih sodelovali z okoljem in v to okolje tudi vračali. Kot direktor ste prevzeli podjetje pred letom in dvemi meseci. Držijo podatki, da se pomalem selite na sedež skupine EGO v Švico? Ja, podjetje EGO se je z včerajšnjim dnem, s 1. junijem 2020, se je koncern reorganiziral. Organizacijska struktura je drugačna, pravzaprav tudi vodstvena struktura koncerna se je spremenila že od lanskega leta, ko je s 1. januarjem prevzel vodstvo predsednik uprave koncerna gospod Dirk Šalok. On je potem v svojem prvem letu pravzaprav pripravljal to reorganizacijo, ki je bila potrebna, predvsem zato, da se EGO še agresivneje obrne proti trgu, kar bo imelo pozitivne efekte tudi za poslovanje ETE. Z večjo prodajo pomeni tudi večja naročila za samo ETO. Struktura, se pravi hrbtenica te nove organizacije, je razdelitev koncerna na 5 tako imenovanih business unitov, nekakšnih divizij.
In jaz sem prevzel eno izmed teh petih divizij, to je divizija plin, se pravi proizvodna, prodaja, razvoj komponent za plinsko kuhanje. Vendar pri tem moram poudariti, da kljub temu, da sem zdaj močno angažiran v tej novi vlogi, da ta funkcija za sabo vleče tudi sodelovanje pri menedžerski strukturi koncerna, ostajam predsednik uprave ET Cerkno in zaenkrat se me Cerkljani še ne bojo znebili. Tako, gospod Robert Vuga, želim vam, da bi bili pri svojem delu uspešni, tukaj v Cerknem ali kjerkoli po svetu, in da bi v teh turbulentnih časih vodili podjetje z zanesljivo roko. Zahvaljujem se vam za obisk v našem studiu in za ta pogovor. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost.